Resnica je, da nam rastejo življenjski stroški in da nam pada življenjski standard. Kriza se poglablja in je direktna posledica predhodnih zaprtij družbe ali lockdownov, nekontroliranega tiskanja denarja, prekomernega zadolževanja, prenaglega in nepremišljenega uvajanja politike ničnega ogljičnega odtisa in na koncu tudi sankcij proti Ruski federaciji. Stiska, ki jo doživljate in jo boste doživljali, je zato direktno povezana z škodljivo politiko vodenja na ravni države in Evropske unije. Zato je čas za spremembe, čas je, da se prebudimo. Na koncu vedno nekdo plača zapitek. In cena včerajšnje omame je lahko zelo visoka. Za vsako krizo obstaja rešitev. V medicini krizo poznamo kot bolezen ali kot poškodbo. Najprej, kar moramo narediti, je, da pacienta umaknemo iz situacije, ki mu je to poškodbo ali bolezen povzročila. Drugače povedano, če ima nekdo trn v peti, moramo ta trn najprej odstraniti, šele potem sanirati poškodbo, ki jo je trn povzročil. Napačno politiko pristopa v zdravstvu, v šolstvu, v gospodarstvu, v odnosih tako notranjih kot mednarodnih, moramo takoj spremeniti. Za dobro delujočo skupnost, družino, prijateljstvo, za partnerstvo, za podjetje je potrebna spoštljiva, odkrita komunikacija. Z vzpodbudo bi dosegli veliko več kot z nenehnim ustrahovanjem. Enako velja tudi za državo. Če želimo imeti uspešno državo, mora ta odkrito komunicirati z vsemi svojimi prebivalci, državljani. To še posebej velja v času krize.